nekaj uvodnih misli. Jaz bom najprej izhajal iz sebe. Pravijo, da tudi pri tem avtopoetični organiziranosti izhajaš iz sebe najprej. Tako da se bom dotaknil deževnega gozda. Skandinavci kot zelo visoko razvita družba veselo uničujejo deževni gozd, ki je motor kroženja zraka, torej naše atmosfere. Tako da tukaj je kar kritično in vsako leto zdaj zgine, prej se je že umirilo, ampak vsako leto zgine približno za eno Costa Rico gozdov, še vedno. Tako da to se spet hitro dogaja. Na sreči smo pa v Sloveniji, kjer pa gozdnatost še vedno rahlo narašča, se umirja in je dve tretjini gozdnata. In prednost slovenskih gozdov je, da ni to plantaža, ampak je naravni gozd, tako je na primer v Ameriki ali pa na Finskem. No, in mislim, da je tu pa tudi pravi kraj, pa trenutek za temo, torej avtopoetski raj tukaj in zdaj. Torej, zakaj smo rekli raj in tukaj in zdaj, torej, da bi to znanost, ki smo jo danes slišali veliko raziskav in tako naprej, spravili v življenje in da bi to čim prej zaživelo, torej, da bi družba in na vseh ravneh imeli iz tega koristi, no, zaradi tega tudi tak simboličen naslov, ki je bolj tudi spodbuda k današnji okrogli mizi. Jaz sem se spraševal, ali smo mi, podjetja, družba, organizirani. Ali se večina ljudi sploh zaveda, da potrebuje organizacijo. Pri svojem delu v gozdarstvu sem videl, da tisti, ki gozdarstva ne poznajo ali pa gozdov ne poznajo, sploh niso zainteresirani za svetovanje gozdarja. Torej, tudi v drugih strokah, na primer delo arhitekta, kdo ga ne pozna, si misli, da je nepotrebno, da lahko gradbenik vse naredi. No, mislim, da se tudi na področju organizacije, kar se tiče splošnega znanja, mogoče že osnovne šole to, da je tu neki manko. V službi na svojem delovnem mestu opažam, da dost vodilnih ljudi ne pozna organizacije. Koliko se sam znajde, to je pa tudi vse. Prej je bilo omenjeno, da človek malo pomeni. Profesor Osenikova je rekla, da kakovost življenja ni več prednostna naloga organizacije in da tehnologija prevladuje nad človekom. To si Tanja ti, mislim, da je govorila. In eno kratko pesmico bom povedal na to temo, to sem se že nekaj časa nazaj zmislil, pa sem mogoče uporabil. Pogled v skodelico. Utopljena mušica je ena mušica, a vendar je utopljena mušica. Komu mar za eno mušico, za samo eno utopljeno mušico? To je to, ja, to je ta pesem. Zdaj pa, če pridemo kar na definicijo avtopoetske organizacije. Kateri bi bili temelji, saj trije, torej avtopoeze, da bi na osnovi tega lahko oblikovali definicijo? Kaj nasprotje avtopoeze? Zdaj bi kar najprej iz tega področja vprašal profesor Muleja. Vi ste naredili raziskavo, omenjate alopoezo, avtopoezo, birokratsko organizacijo, te pojme in pravite, da obstaja soodvisnost obeh. In če lahko mogoče te pojme razložite in kako si predstavljate razvoj teh pojmov ali pa nadaljevanje na Fošu, na fakulteti, na kako? Hudo težko vprašanje. Ker sem se s tem dosti manj ukvarjal, kot je zgledal, to je bila v bistvu bolj improvizacija kot raziskava, kar sva z Tjašo naredila in z Zdenko. Izhajali smo pač iz tega, ker smo prebrali v Wikipediji in ker mi je povedal Maturana v osebnem pogovoru. Njega zanima rastlina in njen obstoj. Posebne povezave z okoljem ali pa z inoviranjem, kar je mene bolj zanimalo,
ga niso pritegnile. In tu je pomembna razlika med naravo in njenimi zakonitostmi, pa človeštvom, ki se je vrglo v inovacije. Prej sem nekoga rahlo presenetil, ko sem rekel, ta soba, v kateri zdaj smo, je nekoliko inovirana jama iz kamnite dobe. Tudi tista je ljudi zaščitila. In mi smo se zdaj pač v smislu udobja tu nekoliko inovirali. Rastline niso, ampak se prilagajajo in živijo posod, kjer se da. Mi pa nismo gozdarji. Ne? Tista, in zelo pomembno je, da ste rekli to zgodbo o mušici, ker tu je eden od bistvenih problemov za avtopoetski razvoj človeštva, da se ljudje ne držijo tistega znanega stavka izpred 30 let, razmišljaj globalno, ko deluješ lokalno. Se pravi, upoštevaj, kaj se vse zdaj zaradi tega zgodi, če se tista ena mušica utopi, vse se nič ne zgodi, pa ni res, ne, ker je to samo eno od drobnih dogodkov. Dialektiki bi rekli, da se pač soodvisnost med deli narave pojavlja in da se kopičenje teh mušic dogaja. Moja snaha ima en majhen bajer na vrtu in glede na to, koliko se tam najde paglasov, sklepa, kolikor bo treba lesa pripraviti za naslednjo zimo za kurjavo. Ker žabe čutijo, kaj bo, in imajo veliko več paglasov, kadar bo naslednja zima ostra. Moramo torej naravo poslušati, ker je nespremenljiva, stabilna. Mi, hudiči, smo pa napaka narave, ne, ker smo inovativni. Ja, tu bi še enkrat vas še vprašal, glede definicije, bi lahko mogoče kratko rekli, kaj avtopoetično, čist definicija. Ne, to moraš Lavca vprašati. Aha, v redu. Ja, ravno to sem tudi zdaj še... Prišel sem? Ja, vi ste celo življenje preučevali to avtopoezo in ta največji človeški potencial, avtopoetsko vodenje. Torej, če bi lahko vi oblikovali mogoče definicijo, ki so... Ja. Pa evo, najkraće, sve što je pošteno, što je pametno i što je lijepo, evo što Sabina radi, što svi radimo ovdje, je autopoetično. A institucije u kojima funkcioniramo nisu autopoetične, jer ne poštuju dovoljno ni moral, ni znanost, ni umjetnost. Jel? One su otuđene. A moj doktorat bio kako razotuđiti, kako dezalijenirati. I ja vidim, i to mi drago da se dosta ljudi spomenuli i Tanju, ovo je danas njen dan, ja vjerujem da ćemo formirati institut, žao mi što ovdje nema Tomaža koji je tako isto autopoetična osoba, da se stvori institucija koja će biti autopoetična. Jer verite, ni crkva, ni sve učilišta, ni gospodarske firme, sve koje god, ni političke udruge, a ni mediji nemaju pojma o autopoezisu. I na vrh ide negativna selekcija. Što si manje autopoetičan, što si manje Božji, ideš gore. Jer vlada demokracija. Dakle, najkraće autopoezija što vodi u ljubav i slobodu. Hvala. Prosim bi še ostale udeležence okrogle mize, če kratko date neke osnovne okvirje autopoezije v organizaciji. Moja osnovna dilema je povezana z zgodovino človeka, ali se uravnava sam, ali ga uravnava nekdo drug. A to je Kojc lepo zapisal, tisti, ko ste to brali, veste, o čem govorim. Dilema med dobrim pa slabim je odvedno in avtopoeza je samo del celote, tako bi jaz nekako razumel, kot pozitivni del neke celote. Jaz bi se pa mogoče kar navezala na en rek, ki je kar že od dedov naprej in pravzaprav je to, kar seješ, to žanješ. In jaz se tega v življenju držim, pravzaprav je to način življenja, drugače ne poučujem
In vsako delo, še tako minimalno, je pravzaprav v vseh naših projektih izjemno pomembno. In takrat, ko moji študentje delajo, namreč smo imeli mogoče en tak primer, lansko leto 15 držav, v bistvu mi je tudi kolegica iz Kitajske prišla, sva skupaj delala en izpit. To je tisto, kar pridejo kolegi in skupaj naredimo en dogodek, študentje so se integrirali v to delo. Moje delo pa je bilo, da sem bila tista, ki sem skrbela za njihovo počutje, sem kuhala kavo, sem popazila, ali so priskrbljeni, ali imajo sendviče in dejansko nepomembno delo, pa vendarle je tisto, kar jaz učim vedno tudi z mojimi študenti, karkoli počnemo na kakršnikoli visoki ravni, če ni poskrbljeno za tiste osnovne temeljne vrednote, potem je naše delo brezpredmetno. Hvala. Moja življenjska filozofija je tako imenovani in-in filozofi. In-in. Ne pa out-out. Veliko krat, seveda, ko se pojavi kaj novega, se nekako zaletimo, pa mislimo, a, to je pa to, ta pravo. In vse, kar je bilo prej, ni pomembno. Jaz bi tako rekel, ne, gre, kot je profesor Mulej tudi v svoji predstavitvi lepo nam predstavo, gre za iskanje enega ravnotežja, ki je med alopoezo in autopoezo, ki je pa odraz vsakokratnega družbenega trenutka. Tako da to ni nekaj stalnega, temveč se spreminja in bistvo je, če znamo in zmoremo, da to ravnotežje vedno iščemo na višji ravni. Toliko, ne vem, če ima smisel, da... Hvala. Okay. Ja bom samo rekel, jer puno sam putovao. I ja vam se ne mogu dovoljno nakloniti svima, jer meni je prvi kriterij da li učim. Ja uz vas ovdje danas učim, rastem i u svijesti i u spoznajama na jako pozitivan način. I hvala ili fala nije dovoljno, ali hoću da to osjetite iz srca. To je dio ove definicije. Ja jesam jedan, ali sam sa vama mi. Je koherentno, odnosno sigurno korelirano, pa sad da smo dulje, da smo recimo 3 dana, ja sam siguran da mi sad smo tu u toplicama 3 dana, mi bi stigli do vrlo visokih uvide koherentnih stanja. I ja vas totalno sve podržavam kao čovjek iskustveno ljudski na svim korelacijama. Ja sam vidio, sve sam vidio, kako vi kažete, od Kine do Amerike, do ne znam. Nema ništa tamo što nema tu. Ja sam čul vaše znanje, vaše uvide. Neko bi rekao, pa to je nešto malo klasično, nešto je malo ljevičarski. Nije, ovo je jako, jako zrelo, jako in, jako top. Ja sam samo htio dodati da i s ove znanosti prirodne i tehnologije i korelacija, sve što pričate i itekako ima smisla, ali to ne znači da treba uzeti tehnologije, ne. I neću ništa više reći nego, evo, ponovo, hvala vam svima, ja sam oduševljen. A gitaru može, ali to poslije. Aha. Kar prosu vas bi će še obdržiti mikrofon, pa vam bi zastavio še jedno vprašanje. Ja. Zdaj, naslednja točka, torej, autopoetična organizacija v znanosti, organizaciji in družbi. Vi ste govorili o koherenciji, super prevodnosti. Ja. Zanima me, a obstaja kakva primerjava kod super prevodnosti? Mi se včasih srečujemo s tem, da v stroki prepričani prepričujemo prepričane, medtem ko drugi so pa izločeni in ne razumejo. Zdaj pa, če obstaja nek podobni način, kako se to sporočilo znanosti prenaša v organizacijo in v družbo na osnovi tistih vaših vidikov. Ja ću jako pojednostaviti, ali da se razumijem.
da čovjek razumije makroskopske kvantne fenomene kao supravodljivost, to mi je doktorski studij fizike pa još 12 let. To je stvarno krema kreme, to je jako duboko. Tu se radi, među ostalima, o kvantnoj sprezi. Ja ne znam kako se kaže na slovenskom. Naveza. Kvantna sprega? Sprega, naveza. Kvantna sprega. Ja ću vas samo zamoliti, ako možete držati mikrofon jednu sekundu. Gledajte, ako ja anti-laucu sad pošaljem signal, svjetlost, on mene vidi u 10 nanosekundi, jer je on... svjetlost ide stopu u nanosekundi, milijarditinke sekunde. Dakle, Ante Lauc me vidi u 10 nanosekundi, Tanja me vidi u 11. Snimatelj me vidi u 40 nanosekundi. To je maksimum stare fizike, recimo Einstein. Kvantna fizika, ako sam ja atom, imam jedan elektron ovak, jedan ovak. Pazite ovo. Puf. Ovaj promijeni spin dole, ovaj spin gore, i to je trenutno. Pazite sad ovo, u atomu. Sad ću poslati ovaj spin tamo, a ovaj tamo, na kraj svemira. Oni su udaljeni 14 milijardi godina svjetlosti. Ovo ste trenutno. Trenutno. Pa, ponavljam, trenutno. Čekajte. Narod autopoetičan. To ulazi u matematički model torusa, ne možemo sve to objašnjavati. I mi svu tu pozadinu znamo, uključi fraktalnu matematiku, jer ljepota ova što vi radite, uključi glazbu, to se zove fraktalna matematika, matematika prirode. Karfiol, svi fraktali lepi, ne? I lepa žena, da. Mi smo svi, vi i ja, mi smo svi hipnotizirani kroz šolu. Svi. U mehanicistički način učenja, ponašanja i čak i kolektivno. I ovaj skup je po prvi put da sam vidio i znanstvenike i kvalitetne ljude koji su vidjeli i američke modele i europske modele i lokalne i umjetnost i sve, da vi govorite o jednom novom pristupu, novoj paradigmi, upravo tako, novoj paradigmi, koja nije nekakvi klasični jeftini New Age. Ovo nije jeftini New Age, ovo je duboka akademska paradigma, oprosti ako sam krivo, ali ja bi to definirao po vama ovako, koja kaže postoji i sa društvenog, povijesnog, organizacijskog i prirodno-znanstvenog novog pristupa i umjetničkog vizija da se može bolje organizirati društvo i management za... Da, ja. Da. To je kaj bi ja ovako to vidio sad. I sigurno vidjeti malo drugačije, to je dobro. Mi moramo imati odlične divergencije, mi ne možemo svi odmah isto misliti. Nije cilj. K zadnjemu stavku. Veste kaj se zgodi, če moćni žena stalno jednako mislita? Vsaj eden ne misli čisto nič. Mi se torej moramo razlikovati, da se lahko dopolnjujemo. In če je kdo jezen, ker se mu kdo nasprotno reče, dela veliko napako, kaj ti samo od tistega se kaj naučiš, ki se s teboj ne strinja. Od tega, da se ljudje s tabo strinjajo, ti raste špeh, od tega, da se ne strinjajo, pa pamet, zdaj pa izberi. Dobra misel, zanimiva. Če dva enako mislita, je jedno od več. Ja. Profesor Ivanko, sedaj sem mislil vam zastaviti kar vprašanje naprej. Področje organizacije iz vaših predavanj, kar sem si zapiskal, gledal, ste tudi vi pisali v nekih priročnikih za podjetje in to. Zdaj me pa zanima, kako bi bilo mogoče oblikovati takšen priročnik za avtopoetske smernice pri organiziranosti podjetja. Imate vi kakšen predlog v tej smeri? Ja. Jaz ravno zaključujem eno zelo obsežno delo. Naslov sem sinoči oblikoval, in sicer podlage in metode za raziskovanje in projektiranje organizacije. Dva dni še rabim, da stvar uredim. To bo ena taka enciklopedija podlag, metod in tehnik, kako pravzaprav pristopiti k raziskovanju obstoječe neke organiziranosti in kako pravzaprav
oblikovati tisto optimalno organizacijo. Se pravi, metod in tehnik je zelo veliko in odvisno pač, za kakšno se kdo odloči. Ne? Tisti, ki je bolj matematično usmerjen, bo recimo te ekometrične metode uporabo, tisti, ki pa je bolj, bi rekel, verbalno, ne, bo pač druge metode. Tako da jaz bi težko rekel, kaj, kako bi, katero metodo in kakšen pristop bi izbral za avtopoetično organiziranost. Resnično ste me presenetil s tem vprašanjem. Tega je zelo veliko. Vprašal vas bi še to, kar smo se pogovarjali tam prej na hodniku. Povezanost med organizacijsko kulturo in avtopoetično organizacijo. Ja, ta povezanost je pravzaprav zelo tesna. Gledajte, če izhajamo iz razmer, kakršne so pač danes, mi vemo, da je okolje zelo hitro, zelo turbulentno. Pokojni profesor Kralj, naš kolega, je rekel, da pravzaprav vstopamo v okolje presenečen, da ne bomo več govorili o hitro spremenjajočem se turbulentnem okolju, ampak da se bo tako hitro stvari spreminjale, da bomo kar presenečeni. In kaj ste me že vprašali? Ja, ta kultura, kultura. Pa avtopolitična organizacija. Glede na te resnično zelo hitre spremembe v okolju, pravzaprav alopoetska organizacija sama po sebi izgubla na pomenu. Kaj ti dogodki iz zunanjega in notranjega okolja so hitri in jih je treba hitro zaznati in prilagoditi organiziranost, da spremembe izrabimo v svojo korist. Jaz sem bral eno ameriško študijo pred letom, ki pravzaprav pravi, da bodoča organizacija bo pravzaprav kaotična organizacija. Rekel, Peter Drucker je napisal celo knjigo Preemkom Chaos. Ne? In seveda v taki perspektivni organizaciji bo pravzaprav alopoetska tako rekoč izginila. Po drugi strani je pa avtopoetska organizacija lahko zelo nevarna, kajti tu lahko pride do velikih zlorab in seveda vemo, kaj to lahko povzroča in kam to pelje. Tako da edino tisto, kar bo vodilo v neki perspektivi, težko reči, kako dolgo, bo, kot je en ameriški avtor zapisal, trusts and beliefs, upanje in verjetje. Če bomo v nekaj verjeli, bomo tudi v to smer delovali, brez da bi zato imeli neke predpisane procedure, predpisane postopke in podobno. Tako da, če konkretno odgovorim na vaše vprašanje, kultura dobiva na vse večji pomen, čeprav problem pa je multicultural situation, ne? Multikultura, kajti danes recimo, če gledamo te multinacionalke, formirajo svoje filijale po celem svetu. In seveda tam se menedžeri srečujejo s čisto drugačnimi kulturami, ki jih morajo seveda znati
menedžirati in obvladati. Tako da globalizacija na eni strani pravzaprav razvrednoti nacionalno kulturo in povzroča številne probleme tega večkulturnega delovanja. Tako da, zato so tudi precejšnja prizadevanja danes v teoriji in praksi, kako pravzaprav ustvariti international culture, ne, mednarodno kulturo, ki bi imela saj neke osnovne postulate, ki bi bili uporabni na različnih delih sveta, v različnih jezikovnih in časovnih območjih. Ne. Tudi nacionalna kultura je izmišljena zadeva. Daj skupaj Prleke pa Prekmurce na eni strani, pa Primorce z obale na drugi strani, ali pa Slavonce, Dalmatince, pa ne boš našel skupne kulture. Ne. Tako da gre za dosti nivojo kulture, od osebne, družinske, poklicne, krajevne, regionalne, nacionalne, seveda tudi, jasno da, do internet. In mislim, da edina kultura je skladna s tem, ker sem zadnje čase začel odgovarjati na vprašanje, kak gre, rečem, živahno in prilagodljivo. Aha, tako, zdaj pa še... Če imamo prvo vprašanje za Štefana o tem, kako napisati knjigo. Interdisciplinarno in timsko, ne posamično. Jaz sem za sabo čez 60 knjig, od tega so samo tri take, da sem jih edini pisal. Aha. Hvala. Profesor Markič, vi omenjate paradigme, predpostavke in jih povezujete z vodenjem, kar se tiče avtopoetičnosti. Kako si zdaj predstavljate uvod teh ali pa postavitev teh paradigm pri učnem procesu na vaši fakulteti na Fošu? Hvala, da ste me to vprašal, kajti to sem prej obljubil, da bom par besed na to temo rekel in se zahvaljujem študentom, da so mi pomagali priti do teh novih znanj. Kar je moderno, še ni pošteno, bom rekel, tako je nekako napisal en The Last Lecture na internetu, imate par milijonov ogledov. To je bil gospod, ki je dosegel vrhunec življenja v 35. letu, na to dobil raka in napisal lepo knjigo, Pavš se ima priimek in ga nadaljujem v smeri, da vodenje je zares moderno za vodje. Za tiste, ki so vodene oziroma smo vodeni, se stvari spreminjajo samo na slabše. Da ne bo kdo mislil, da je to od leta 2008. Rezultati iz raziskav kažejo, da je to približno že 50 let. To je Pfeiffer napisal, to je svetovna avtoriteta na področju leadershipa iz univerze, se ne bom zdaj spomnil. Menedžeri so zainteresirani za to, da je red. So proti spremembam, ja, oni so največja cokla spreminjanju. Dobro, zdaj obstaja distinkcija med voditelji pa med menedžeri. 50-letna raziskava, ki jo je Gallup opravil, kaže, da 90% ljudi, ki smo jim to poverili, ne, oziroma so jim drugi poverili, nimajo niti najosnovnejših potencialov, da to počnejo, kar počnejo. In oni sicer to primerjajo z enim gnilim jabolkom, ki okuži iz to ostalih, tako nekako teorijo pojasnjujejo. Zelo malo lahko naredijo sami. Jaz tudi
mojega mentorja Matjaža že dolgo leta poznam in tudi nekako mene ljudje okrog sprašujejo, zakaj tega ne narediš sam, zato ker sam ne moreš uspeti. Nikakor ne verjamem, pa nočem nič negativistično povedati v tej smeri. Če hočeš se imeti dobro, moraš najprej poskrbeti za druge. To pomeni, da moraš drugim pomagati, da bo tebi dobro. A je to tudi ena izmed predpostavk? To je naravni zakon, kot je moja soseda prej rekla. Naravni zakon je, da dobiš, če nekaj daš. Ne moreš nekaj dobiti, če nisi nekaj dal. Naravni zakon je, da nekdo producira in če nekaj sproducirate, mora nekdo to porabiti. Ne moreš porabiti, če nekdo ne sproducira. In to je paradoks med, kot sem rekel prej, dobrim in slabim. Kakšna kultura je v neki družbi, mi se ne zavedamo, da se da v eni generaciji v popolnosti spremeniti vrednote oziroma poglede ljudi na tej obli. To je Benjamin Kit pisal 200 let nazaj. V eni sami generaciji lahko mediji oziroma infrastruktura, ki jo imajo, spremeni naše vrednote, da imamo popolnoma spremenjen pogled na to, kaj je prav in kaj je narobe in to je v bistvu paradoks. Paradoks je, kaj je prav in kaj je narobe. Ni samo pravo in ni samo narobe. V šolski sistem oziroma v izobraževanje je po mojem razmišljanju mogoče upeljati celovit pogled, da ljudje vidijo več zornih kotov. Da naravoslovec ne misli, da je ena in ena samo to, kar on misli, ampak da lahko filozof misli tudi druga. To je po moje ključno, kar je treba uvesti v izobraževalni sistem, katerega je nekdo že prej omenil. Hude posledice spremljamo že zadnjih 20 let. To je po moje za eno družbo res razmetavanje z veri, ki jih je na področju znanja neomejeno. Naravni veri smo videli, da so neomejeni, da so omejeni, pardon. Pri razmetavanju človeških potencialov na ta način pa mislim, da dolgo več naprej ne more iti. V izobraževalni sistem je treba uvesti, po mojem prepričanju, izhodišče, da se moraš potruditi, če hočeš nekaj imeti. Češ jih Slovenija, Evropa, v to presupati? Da. Sigurno dominira i Ameriku, pogotovo paradoksa. Hvala. Jaz bi potem kar s tem izobražanjem nadaljeval. Vrnil bi se torej na moje gozdarsko področje. Mi imamo eno vejo, gozdno pedagogiko. Mi tam ne učimo, kakšno je drevo, kakšen je zajec ali pa kaj tazga, ampak učimo opazovati naravo. To pomeni, da otroci iščejo sledi živali, potem se igramo volka, torej delamo izpit za volka, potem se gremo igre, kot bi se živali grejo za res, mi se gremo za hecno in s tem doživljajo naravo, tako da je to ta pristop čist drugi. Potem bi pa še omenil princip trajnosti, ki ga profesor Torelli pravi zdržnost bolj kot trajnost in ki je v gozdarstvu že 300 let star. Torej, to znanje se prenaša, zdaj bi pa na to prenašanje znanja bi dr. Šegel vprašal, kako ona se s tem tudi ukvarja, pa da še nakratko pove svoje izhodišče. Moje izhodišče je, da je predavatelj pravzaprav oziroma učitelj sistem šolsk nas je pač naučil, da je napredovanje, to smo danes slišali, da je pač status tudi pomemben. To je pač odvisno tudi od same kulture in načina življenja posameznika. Namreč napredovanje v šolskem sistemu poteka po ustaljenem redu, imamo sistem in pač ko prideš tja nekje do svetnika, potem ti pravzaprav ni potrebno nič več delati.
In tu je pa zdaj tisti odnos in samo odgovornost in samo uresničevanje. Namreč nekateri kolegi imajo to za dokončen cilj, ki ga lahko v dokaj doglednem času osvojijo, namreč ko poznaš sistem napredovanja, nabiranja točk, prideš do tega dokaj hitro, vendar tisti, ki pa to drugače jemljamo, je pa to tisti, bi rekla, naziv svetnik je, da ti siješ. In da si v bistvu svetilnik, da ti tvoji učitelj, da ti tvoji študentje in dijaki koplovajo po tistem razburkanem morju, da pač ne zaidejo, jih moraš samo usmerjati, vendar jim še vedno zaupaš. In tudi sama sem zaključila svojo kariero, bom rekla, razrednika, na ta način, da smo popolnoma inovativno predstavili razred in dala sem jim simbolično kompas v življenju. In veliko krat se srečamo in so hvaležni za to izkušnjo. Tako da bi povedala na ta način, sistem omogoča, da se lahko v sami veliki množici učiteljev porazgubijo tudi tisti, ki so žal prišli do nekega naziva in hodijo v službo. Mene vprašajo, kaj jaz mislim, jaz ne hodim v službo, jaz nimam službe, jaz imam hobi. In ko enkrat sam sebe uresničeš v svojem delu, to dejansko tisto, kar smo že slišali, ne, da pač govoriš iz srca in to tudi študentje, bi rekla, začutijo, ne samo ženske, ravno tako moški, skratka, ko ti v nekaj verjameš in ne nazadnje, tudi zakon vesolja je tisti, ki nam narekuje v tisto, kar verjameš, dobro delaš in dosežeš. Torej, čeprav razumem, je samo uresničevanje, delo na sebi tudi potem vpliva na študente ali pa na tiste, ki se jim znanje podaja in pa lažje sledi vzoru ali modrosti. Vpliva na študente, vendar vpliva tudi na moje bližnje, na mojo družino. Praktično me včasih vprašajo, pa je tebi to potrebno. Lahko bi bila doma, sedaj si pa se študentom, ki mu mogoče kaj ni blizu, pa mu pomagaš, skratka. Ja, jaz mislim, da bi moral v družbi to drugače zarotirati. Včasih je učitelj imel neko pozicijo in je bil spoštovan. Danes, pa če bi samo na to gledali tisti, ki za dušo učimo, bi verjetno se zaposlili kje drugje. Vendar jaz hodim v službo oziroma v šolo zaradi študentov. Če bi imela samo to motivacijo iz sistema, bi že zdavno obupala. Tako da jaz sem našla eno tako svojo nišo, uživam v tem in mi ni noben problem pač delati naprej se študenti. To je potem v bistvu tudi način življenja. Ja, jaz pravim tudi v bistvu floristika, poučevanje, vse skupaj, to je ena sinergija, jaz tega ne moram ločati. Tako da, kaj so projekti? Projekti so del mojega življenja, so pač normalen potek in to mi je pač tudi družina zdaj sprejela, namreč najprej je treba v ožjem krogu zaupanja to sinergijo ustvariti, ker če družina za mano ne stoji, potem jaz ne moram delati tega s študenti, če pa študentov nimam, pa mene ni nikjer. Tako da veliko krat rečem, jaz sem samo teta v ozadju. Hvala. Ja, zdaj pa prehajamo torej iz mogoče iz množice, iz opazovalcev v središče odra. Torej tisti, ki stopi na odar, prevzame odgovornost in potem mogoče tudi vleče rdečo nit ali pa da pogoje za to. Zato bi se zdaj obrnil na profesor Bukovca. Torej, kako si on zdaj predstavlja nadaljevati to dogajanje in kako bi pripomogel? Kako bi pripomogel, da vso to znanje, ki se je zdaj izkazalo, da bi se nadaljevalo in da bi tudi fakulteta podprla in mogoče tudi inštitut to, kar smo danes dorekli? Ja. Bi samo eno tehnično vprašanje, to je zaključek mize že, ali imate še kaj vprašanje? Ja, zdaj, če še ima kdo od članov mize kaj zapovedati, ali pa če ima Tanja še kaj zaprašati, ko se poglabijo to. Je to vprašanje zaradi tega, da ne bi spalo, da bi zdaj šel v neko zaključno misel in potem bi presekal scenarij, tako da... Ja, hvala lepa. Bi jaz lahko eno,
ko sem bil tudi pozvani, eno vprašanje dal v eter. Ja, seveda. Mene samo, prišel sem z nekim razmislekom na ta posvet, da se bom tudi jaz naučil, naučil sem se zelo veliko, ampak nekaj bi vprašal in ne mi zameriti. Glejte, Slovenija je v sistemu takšnem, kot je. Pred 30 leti smo v drugem sistemu, sistemu socialističnega samoupravljanja in del Jugoslavije, zdaj smo del Evrope. Če bi lahko vsak od vas mogoče malo komentiral ali pa kdor želi, ali pa kdor noče ne bi, ali je ta sistem, ki ga imamo trenutno, Slovenija v Evropi, bolj avtopoetičen, ali je bil tisti sistem, ki smo bili del socialističnega samoupravnega sistema, imel več elementov avtopoetične, to bi prosil. Lahko? Je, to je pravo pitanje baš za kraj i tako. Ja tu živim. Ja sam počeo pisati diplomski rad 62. godine ne znajući tada koje krilo sam upravljanje. Kasnije sam čuo pijani džilas u autu, 48. Stalin i tako dalje. I u nekoj lucidnoj noći džilas, kardelj, to društvo, sve zajedno je to kreiralo. Ja sam 60. počeo studirati, 62. sam to izveo iz humanističke škole koja je kreirala tu teoriju Bales i tako dalje. I 2 godine sam analizirao samoupravljanje u mojoj firmi. To je nešto bilo kao Toyota, proizvodnja poljoprivrednih strojeva. I onda sam za mjesec dana, kad sam došao raditi, dobio dijagnozu da radnici nemaju motivacije, a stručnjaci nemaju znanja. I godinu dana sam se borio da dođe na organi upravljanja, ta moja dijagnoza u stanju i kako diži motivaciju, kako diži znanje i kako diži, to i sada je isti problem kao i prije 50 godina. Godinu dana mi je trebalo da dođe na organi upravljanja. Svi su mi pružali otpore u ime samoupravljanja, svi. I onda neki se okolnosti bio, smijenili su neke ljude, mene su optužili da sam ja kriv za tu promjenu, a nisam bio, bio sam potpuno nevin, ja sam postao šef. Ljudi koji su mi pružali godinu dana otpora, za 180 stupnja su se promijenili i kak sam ja okom, oni su skokom. To je bilo kvazi samoupravljanje. Ja sam se toga uplašio. Ošao sam u vojsku, poslali su me u Trebinje gdje mi je otac rođen, i ja sam se rođen tamo, i tam sam razmišljio, shvatio sam, nikad Ante, nikad ne mogu biti šef. Nikad nikome. Nisi za to. Ti si kone Zlatko naivan. Ne vidim ga tu ili uvijek. To je bilo samoupravljanje. Kad se to sve raspalo, mene su obstružili prije nego što se raspali Jugoslavije. Ja sam ja neprijatelj samoupravljanja, a ja sam i sad za to. A oni koji su me obstružili, su za 180 stupnjeva promijenili politiku i umjesto Marksa sad zagovarali su se Amelisona. Dakle, teško licemjerje. Mi smo imali najbolji sustav, ali samo nije bilo priznavanja dovoljno umjetnika, znanstvenika, duhovnih ljudi, nego su tajne policije upravljale. Tito se više oslanjao na udbu, na kos i tako dalje i na svoje tajne službe, nego što je znao što je potencijal. To je sve puklo. Znate, ja sam rekao Titovom sinu, on je dobar otac. Kako može neko ko nije dobar otac prema Žarku, prema Miši i tako dalje, voditi državu? To je sve puklo. Ali Jugoslavija je model za cijelu Evropu. Jer to smo mi imali, Evropa se isto raspada. Evropa ne zna šta je samoupravljanje. Dakle, teoretski, ono što su znanstvenici, psiholozi, sociolozi otkrivali, to je temelj, to je autopoetična organizacija. A ono što se u praksi zbivalo, uzmite Bratstvo i jedinstvo. 1991. godine, jedne nacije, kume, gdje si ti? Zagrli ga i zabije mu nož. Od 45. on je sanjao da se osveti. A glumili smo Bratstvo i jedinstvo. Dakle, nije bilo poštenja, nije bilo ljubavi, nije bilo slobode, glumilo se i to se raspalo. Slovenija je u okviru Jugoslavije najbolja zato što tu najviše se poštuje rad. U Hrvatskoj manje, u Bosni i Srbiji sve južnije, tužnije. Prema tome, vi ste najzreliji za autopoetičnu organizaciju. I ja ne bih mogu u Hrvatskoj sakupiti toliko ljudi. Evo, Davor, da još toliko nekoliko.
A vi ste sad kupili stvarno, ja mislim da ima još takvih ljudi kao ste vi, jel da? Prema tome, ovo danas je velika stvar da otkrijemo da možemo razvijati autopoetičnu organizaciju. Tražiti poštene, tražiti pametne, umreže takve, mafija se bolje povezuje, vjerujte. Ono dva loša ubiše Miloša. Pa evo toliko, hvala. Ko se je ta dogodek dogodil, ko smo Slovenci bili prepričani, da bo od jutri naprej vse lepše pa bolje, smo bili blizu interference, bi po strokovno temu danes rekel. Po določenem času pa smo spet prišli na isto točko, kjer mislim, da je ključna zadeva povezana s samoobvladovanjem. In mislim, da ti zunanji vplivi ne smejo vplivati na to, kako mi razmišljamo, kajti to je edino, kar je naša last. Vse ostalo je last drugih. To pomeni, jaz razumem, da prehod iz Evrope oziroma iz Slovenije v Evropo in nazaj ali pa naprej, kakorkoli se bo že to dogajalo oziroma se dogaja, povprečju imate to na 30 let oziroma 70 let so proučevali, se ti sistemi korenito spreminjajo, ne spreminja pa se samo prepričanje, ki ga imate vi, do katerega ste se sami dokopali in to je bistveno. Biti sam sebi gospodar svojih misli je bolj pomembno, kot biti v katerikoli združbi na tem svetu. Hvala. Zdaj mi je že malce težko nalogo, zaradi tega, ker mi je že prvi sogovornik večinoma misli vzel, potem je dokončal naslednji. Jaz bom tako povedala, delam v mnogo projektih, za katere jaz mislim, da v tistih časih, ko sem pač, jaz imam drugačne izkušnje, sem toliko mlajša generacija, kar se tiče socializma, takrat sem bila jaz ravno generacija, ko je bila prenova programov in sem bila usmerjena izobraževanje, zaključila pač srednjo šolo brez mature in potem doživela prvi šok na fakulteti. Tako da dejansko hitre spremembe v samem šolstvu mislim, da niso ravno taka, bi rekla, pozitivna stvar. Predvsem bi pa poudarila to, da zdajšnji sistem pravzaprav ni tako slab, bi morali imeti samo zaradi par posameznikov, mogoče tistih par gnilih jabolk, potrebo po kakšni korekturi. Namreč, ko govorim s kolegi na pač moje profesionalnem področju, to je pač floristika, smo vsi entuzijasti in od Švedske do Italije, pa tam Grčija, tudi na Kitajskem, praktično vsi globalno gledamo in imamo enak problem. Predvsem problem v tem, da je poklic izgubil tisto svojo veljavo in da ugotavljamo, da dejansko delo samo ni več cenjeno tako močno in se je zgodil en tak, bi rekla, moment, da ljudje, ki so v hortikulturi vešči, hodijo na sezonsko delo na Švedsko, ker na Švedskem vsi mladi želijo biti samo za računalniki. Tako da v tem smislu jaz mislim, da imamo še vedno dokaj pozitivno naravnano, bi rekla, dokaj elastično lahko izobraževanje, vendar najti sistem za izločitev tistih par gnilih jabolk bi bilo pa potrebno. Dekan je postavil vprašanje, ali je Slovenija, odkar smo v Evropi, bolj autopoetska ali manj. Ne? Zdaj, če bi malo pogledali, kako so tekli in tečejo dogodki, odkar smo samostojni, lahko vidimo, da pravzaprav naša politika vodi Slovenijo v vedno večjo odvisnost. Če pogledamo naš proces lastninjenja, večino družbenega premoženja, ali zdaj državnega, smo že pravzaprav za zelo nizke cene prodali tujcem.
In seveda tujci v teh podjetjih, organizacijah, ki so jo kupili, pač uresničujejo svoje interese in svojo organizacijo. Ena od bistvenih značilnosti avtopoeze, kot je profesor že večkrat, pa tudi drugi omenili, je samostojnost, neodvisnost. In pogledajte, po mojem občutku, da se namreč s tem precej dolgo že ukvarjam, sem celo eno knjigo napisal na temo lastninjenje, pravzaprav vidimo, da pravzaprav Slovenija je vedno bolj odvisna od tujih gospodarjev in ekonomska neodvisnost je po marksistični teoriji, in jaz sem tudi marksistični ekonomist, meni sram povedati, pravzaprav pogoji za vse druge neodvisnosti. Glede sedanje razmere, pa tudi strategija, ki jo v Sloveniji uresničujemo, pravzaprav je takšna, da bomo vso našo srebrnino, družbeno bogatstvo, pravzaprav potem lahko hodili tuji gospodi v službo po seveda minimalnih standardnih plačila. Tako da jaz nekako mislim, da smo manj apoetski, kot smo bili, kajti za vse odločitve tako in tako se hodi v Bruselj, se sprašuje in se potem tako ravna. Poglejte, ali je to recimo znak neke suverenosti, neodvisnosti, da Ljubljansko banko moramo prodati? Da recimo se moramo prodati? Ja, ne vem, če moramo prodati, se pravi, da nam nekdo to diktira in s tem pravzaprav je ta suverenost in samostojnost predvsej vprašljiva. Tako da, brez zamere, da izražam te svoje občutke, imam občutek in odgovor na vprašanje dr. Bukovca, da smo manj avtopoetski, kot smo bili. Kajti navodila, instrukcije, direktive Evropske skupnosti so za nas najvišji zakon. Slovenija je state. You are EU member state. Ameriške države so state. Country je samo United States. Kar pomeni, da smo na pol država. Nismo samostojni. Tudi pravno, ne samo ekonomsko. In kar se pa tiče samo upravljanja, jaz sem leta 81 na osnovi naših 20-ih poletnih šol, tudi mednarodno izpeljanih programov, knjigo napisal, ki je zaradi nje urednik izgubil pozicijo, ker sem napisal, da je samoupravljanje navidezno. Ker mora ljudje neuko odločati in funkcioniralo pa je tam, kjer so bili zelo intelektualni kolektivi. Sicer pa je država, birokratski del države, zelo uspešno zakompliciral procedure, da ne bi izgubil svoje pozicije. Tako da je samoupravljanje bilo navidezno. Slovenija je bila bolj krepka kot je danes, ker je pač bila na nekem omejenem trgu prva. In pol tist, kar se je imenovalo leta uspešnosti, sem jaz večkrat javno rekel, so bila leta domišljavosti, neuspešnosti, uobraženosti.
Ker lahko si zadovoljen sam s teboj, kadar nimaš kriterijev. Pa misliš, da si dober. Ne? Kot tenisač bi rekel, ne, imam kolege, ki so strašno veseli, če so prvaki Maribora. Ne? Jaz še takrat nisem bil vesel, ko sem bil med 20 v Evropi. Ker to pač ni. Ne? In če imaš nizke kriterije, potem si lahko hitro zadovoljen. Zdaj, recimo, ta potrošniška družba meni nič ne zadovoljuje. Kot otrok sem imel ene hlače 6 mesecev, pa drugi hlače 6 mesecev, do septembra smo s bratom šla v šolo Bosa, leta 1948, pa se mi to ni zdelo nič narobe. Danes pa, če te ne pelejo z avtom, je narobe. Se pravi, da bolj, ko si razvajen, manj si samostojen. In bolj, ko si razvajen, manj si avtopoetski. Cel vzgojni princip potrošništva uničuje avtopoezo. Hvala, ja bom vrlo kratak, jer se sve slažemo, ali ću neke reći. 2017. nije 1967. ili 77. Dakle, nije samo Slovenija. Promijenile se i Švicarske, Njemačka, ovdje, gledajte, mi smo sada na pragu postindustrijskog doba. I ja se 100% sa svima slovama slažem, ali to nije meni više pitanje marksizma i samoupravljanja. To je pitanje samosvijesti i osobne suverenosti svijesti. Pazite, marksizam, ja sam ga živio, pa nećemo sad to, Ante rekao neke stvari, da se ne vraćamo, to svi znate, gledajte. Mi imamo veliku prednost i konkretno vi ovdje, to je vaše pitanje. Slovenija nema ništa što nedostaje, obrnuto je. Gledajte, ja, rede da ja kažem, ja sam doletio iz Švicarske, ja sam doletio iz Amerike, rede da ja kažem kad sam gost, vi ste stvarno fantastični. Ja sam dao intervjue par puta Ljubljani, piše to i novinama kod vas. I za Mladinu su je zvali svaki. Pa gledajte poziciju, to je Bogom dana pozicija. Znanje imate, možete dovesti kog hoćete. Ko će vam odbiti doći u Sloveniju? No? Prema tome, po meni Slovenija mora biti jedna od lidera, baš zato što je mala. Pazite, ako sam išta vidio, sam 40 godina izvan Jugoslavije. Ma Katalonac je postao više Katalonac, Galicijac, više Galicijac, probudio se i Velšanin i Škot. A to kad ste vi rekli, onaj primorac i primorac, gledajte, samo su ljudi više individualisti i više cijenimo i s kim, ali ja neću da Štajerska bude, ne Koruška ili kaj već bude. Budimo svoji, ali vidite, tehnologija je u pozitivnom primjeru. E ako je to nadsamoupravljanje, a to je ta, kako to znači, autopoetičnost, onda ste vi, ja moram početi reći, vi ste prvi koji ste meni to da neko skupu pokazali. Ja sam bili svuda. Ja ne znam, vi me korigirajte, dame i gospodo, ali vi mi se činite lider. Pra tome ja sad, kad bi mene pitali, ja bi sad to po svim mrežama si rekao, gledajte ljudi kaj sam dovizio u Sloveniji. Slovenija momentalno prva na svijetu, vi konkretno, sve kaj ste rekli, ja se slažem. I nudite bolje modele, ja pošteno kažem, nego kaj sam vidio. A zato se neću namjerno vraćati na samo ne stare modele, neću niko kritizirati. Vi ovdje imate, to mi u fizici zovemo emergence, izranjanje. Emergence. Ovo je neki novi koncept, a on je nijaki jeftini new age, ovo je nešto fenomenalno. Ja ću samo ponoviti što sam rekao prije. Hvala. It's emergence coming from emergency. No, but we have emergency. Right? Yeah. But emergency is coming because it's a collective system. Yeah, people don't want to change without emergencies. That's what I'm talking about. But we have emergency. You implied. Yeah. Yeah. Nijemo emergency. Ali emergency is ono što vi govorite. Fina besedna igra. Emergency, ne? Emergency ima korelaciju. Ja. Sada kaže, emergency ili izranje djeluje kao kaos. Neko je rekao kaos. Ali kaos je savršeno determiniran. Če ni kaos, je tako dolg, če se ne more nič zgoditi. Velja. A sve je snimljeno. Sve snimljeno. Odlično. Jaz bi predlagal v tem trenutku, da smo koncentrirali samo še 2-3 minute. To, kar sem s prstom kazal, to sem želel, da se danes dogodi, da vi vidite, pa ne zaradi tega, da smo naša stran pa vaša stran, ma ker je dvorana takta, da vidite, da smo mi sposobni se med sabo pogovarjati, razumeti, si dati komplimente in zdaj, če bomo šli mi nekam pit, bote videli, mi bomo še kaj naredili pametnega. Ne? Tako da čisto zdaj predlagam, res iskrena zahvala vsem vam, za vašo pozornost pa energijo, ki ste jo izkazali
ste najboljša publika, kar smo je do sedaj na našem fošu imeli in ocenjujem, da je to dogodek, ki se nam je v 8 letih zgodil in je presežek nad pričakovanjem. Res iskrena hvala sem ven, ker ste vi vsi sooblikovalci tega dogodka. Če ste postali žejni po nekih novostih, razmislekih, potem smo dosegli svoj cilj. Hvala še enkrat sem soustvarjalcem, ker pa so bili v tej okrogli mizi še nekaj zelo zanimivih idej podanih, bi si dovolil sem en še dodaten razmislek. Ko sem pred meseci bral eno knjigo, v kateri je avtor analiziral vrednote, ki so se pojavljale v različnih civilizacijskih obdobjih, kot so pač znane človeku, se pravi, išel je do 3000, 4000 let nazaj in potem, ko so pogledali, katere so tiste vrednote, ki se pojavljajo kot stalnica, ki niso izginile, ste bile prepoznani dve. In sicer delo in ljubezen. Ljubezen v vseh oblikah in delo kot takšno, ki človeka potrjuje. In jaz bi rekel, da smo tukaj pokazali, da je ta povezava in, se pravi, ljubezen do dela tista, ki nas bo rešila in pripeljala do tega, da bodo naša življenja bolj avtopoetična. Življenje je pa po definiciji opredeljeno kot proces spoznavanja samega sebe za dobrobit drugih. To je napisal Dalaj Lama že zdavnaj. In da zdaj zaključim, kaj in kako naprej. Pridružite se nam na naslednjih dogodkih. Zelo kmalo vas bomo mogoče povabili v širšem ali širšem krogu kot danes na slavnostno ustanovitev in promocijo Inštituta za avtopoetsko organizacijo. Tako. In pa jasno, vljudno vabljeni na naslednjo konferenco v naslednjem letu Nova paradigma organizacijskih teorij. Tako da želim vam srečno in varno pot domov in pa še en napotek, ko boste sedli avtomobile, ni treba prižgati še radija ali pa telefone, pustite saj pol ure, da te razmisleke, ki ste jih zbrali v glavi v tem našem prostoru, malo skomunicirate še s podzavestjo in da pač si mislite, ok, dan ni bil izgubljen in smo v procesu spoznavanja nekaj dodali v ta svoj mozaik. Hvala lepa vsem.